Delavnica iz knjižnice dr. Toneta Pretnarja. Izdelovali bomo vetrnico iz papirja, za katero potrebujemo list papirja poljubne velikosti, večji kot je list, večja bo vetrnica, risalni žebljiček, škarje, lepilo in slamico. Vzamemo škarje in papir in po robovih zarežemo do približno 3/4. To ponovimo pri vsakem vogalu. Nato vzamemo lepilo. Zalepimo na sredini in zavijemo prvi krajec, ki ga nato nekoliko podržimo, da se sprime. Nato ponovno vzamemo lepilo, drugi krajec, počakamo, da se lepilo malo prime in tako ponovimo še dvakrat. Vzamemo risalni žebljiček, ga damo skozi vetrnico, ki jo nato pritrdimo na slamico. Takole, naša vetrnica je končana, preverimo, če se vrti. Spremljajte nas še naprej.